Odločitve so tiste, ki kreirajo naša življenja. V oddaji Klepet ob kavi predstavljamo rubriko Dobra odločitev. Boljše izbire za boljše življenje. Vse več ljudi se zaveda, da hrana ni zgolj edino gorivo, ki ga mi potrebujemo, tudi voda ne, da včasih enostavno potrebujemo napolniti svoje baterije še na kakšen drug način. In knjiga Energetska samopomoč uči ljudi na zelo poljuden način, kako deluje energija, na kakšen način, kaj potrebujemo storiti in narediti, da malo bolj konkretno razumemo nas same. Nas kot bitje. In morda tele knjige ne bi ljudje, vsi ljudje jemali zelo, zelo resno, če ne bi bila avtorica le-te, doktorica medicine Suzana Landripet, ki je zdravnica, ki ljudi uči, kako si napolniti svoje baterije brez poživil in brez zdravil. Danes smo jo povabili v našo družbo na klepet, kajti v Sloveniji pripravlja kar 3 brezplačne dogodke, kjer bo svoje znanje in informacije delila naprej. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Hvala za odziv, da ste seveda prišli. Ogromno ljudi se je navadilo, da uživajo poživila, kot so kava in energijske pijače, zato da bi nekako kompenzirali ta izpad energije. To je postalo nekaj vsakdanjega, a vendar to ne vodi v neko zdravje. Žal, narava nas je naredila tako, da če ne imamo tiste osnovne življenjske energije, ki naj bi pritekala iz zemlje, rdeče barve, imenuje se Matrix, potem naše telo preklopi na adrenalin. Adrenalin nas od znotraj poživlja, je kot ena notranja droga in tista poživila na neki način imitirajo učinek adrenalina. V naravi, ko je žival v neposredni življenjski nevarnosti, izloča samo za 2-3 minute morda adrenalin, kajti ali bodo jo pojedlo, ali bo zbežala in se ve tega znebiti. No, žal mi ljudje smo na neki način tudi zakrneli v smislu telesa, v smislu pretoka energije, bolj se naslanjamo na tehnologijo in znanost in energetska medicina nas spet vrne nazaj k tistemu osnovnemu bencinu. Torej, občasno je seveda v redu si pomagati, sploh če smo na kakšnim daljšim potovanjima, zamenjamo časovne zone v nekakvim občasnim stresnim obdobjima, kajti energetska medicina nije toga, nije črno-bela, nije izključna, ampak res dugoročno nas sve to od znotraj samo še dodatno izčrpava in žal sve več je še mlajših ljudi, ki so pregoreli, izčrpani in žal tudi že v naših koncih se to uradno priznava. Pred 20 leti, ko sem ja to studirala v Ameriki, je takrat že to bilo znano tam, ampak tu je žal samo v zadnjih par let. Znani ste kot doktorica, ki pravzaprav širi to znanje ne samo med vsakdanje ljudi, ampak tudi med druge zdravnike. Je energetska medicina nekaj, kar je področje, ki je pravzaprav izjemno razširjeno po celem svetu že? Seveda, ne nazadnje združuje vse pretekle zgodovinske izkušnje ljudstva, ki so že živeli in najbolj napredne današnje tehnologije, ki jo pravzaprav sploh samo dokazujejo. Torej, vse, kaj nam lahko koristi, energetska medicina uporablja in ko sem pred enimi 15 leti sodelovala na UCLA-u v Los Angelesu na kliniki v skupini za podporo žena, ki imajo rak na prsih, smo glih enkrat na teden za okroglo mizo sedeli od osebnog zdravnika, onkologa, nutricionista, energoterapeuta, homeopata, karkoli že je lahko pomagalo, da se čim prej nazaj vrne oseba v življenje. Tudi zdravniki so tam zelo odprti, gre se jim za pacienta in ga
načeloma vir, ki mu bo pomagal, niti ni tako pomembno, samo da pomaga. Ali tako razmišljajo tudi zdravniki po vaših izkušnjah v Sloveniji, na Hrvaškem, odkot tudi prihajate? Pa bolj ali manj je to na osebni ravni. Kot prvo, vse večje medicinskog osebja zaskrbljeno zase in za svoje preživetje. Kaj ti vemo, če je oseba bolana in smo nenehno v stiku z bolanima, nam tisti jemljajo žal življenjsko energijo. Ne kaj si bole, kaj bi želeli, temveč enostavno iščejo si rešitev. Torej, vse več je potrebe, da zdravniki in medicinsko osebje prvo samo sebi opomognejo in se učijo zaščititi od tiste kraje energije, a šele potem lahko so v boljšu podporu svojim pacijentima. Tako da zunaj v svetu, ki je denar tudi eno od vodilnih motiva, so seveda zelo hitro ugotovili, da če imamo več energije, vse gre lažje, hitreje, manj se zgublja časa, energije, zdravja. Tako da res je popolnoma drugi način sagledavanja. A zato, ker sem tudi sama zdravnica, potem seveda kolegi še bolj zaupajo, da je to res eno resno delo, klinično in zdravstveno dokazano. Tako da res je krasen odziv. Kot toksikologinja ste pravzaprav v zadnjih letih verjetno opazili porast ljudi, ki imajo različne alergije, avtoimunske bolezni, take in drugačne, in pa recimo na področju psihologije ljudje poznajo tako imenovani pojav nekih čustvenih energetskih vampirjev, se pravi nek vampirizem. Je to vse skupaj povezano s tem, ker enostavno mi zase nimamo dovolj energije, ker je ne znamo črpati? Prav tako, zelo je enostaven odgovor in glih ste prav zadeli, torej 60% vseh težav prihaja iz primanjkljaja zemaljske energije. To je kot da avto ne bi imel dovolj bencina ali da nam televizor nema struju, elektriku ali da v našem telu imamo kri, ki je zelo slabotna, slabo se pretaka in vse trpi. Energetska medicina ne nazadnje predstavlja 5 različnih tipov ljudi po energiji, in sicer nebeški tip, večiti otrok, žrtev, kontrolor in perfekcionist, in posebej, če smo v družbi s tistim večitim otrokom, ki vedno jamra, zahteva pozornost, potrditev, podporo, finančno, čustveno, takšno, ali s kontrolorjem, ki želi nas dominirati, kontrolirati, manipulirati, potem še bolj smo žal izpostavljeni odjemanju energije in so res dobesedno žal ljudi danes energetski lačni, podhranjeni, in zavestno in podzavestno iščemo, kje bi kome kaj uspeli dobiti. In so to potem različna pričakovanja, ki seveda žal slabo končajo, kajti če en partner nema energije, pričakuje od svojega, da mu bo podal, tudi tisti nema, potem so oba razočarani in so ločitve, kar brez veze. Ko imajo več energije, ljudje smo enaki, ko po finome kosilu. Smo umirjeni, srečni, zadovoljni, sproščeni, varni in se ne kregamo. Fajn, to je pa dobrodošlo v vsakem domu, ne? Tukaj v tej knjigi Energetska samopomoč, ki je prevedena v slovenščino, so zapisani tudi ti tipi, med drugim informacijam seveda, ampak v Sloveniji v novembru načrtujete 3 dogodke, kjer je vstop prost, se pravi 3 brezplačne dogodke, kjer pa dejansko ljudem v praktično jim lahko poveste, podate poti, kako in na kakšen način torej pridobijo vse to. Kaj pravzaprav se na teh dogodkih dogaja? Torej, vedno je začetni korak, ali da se prebere tista knjigica, ki je pravzaprav zelo enostavni, poljudni način za razlago uporabe energije v življenju. A na predavanjima, dok govorim, hkrati, če sebe predvajam tisto energijo iz zemlje,
Tako da pravzaprav tisti obiskovalci že dobijo en prvi odmerek terapije in vedno po koncu predavanja jih več pristopi in se zahvali, kajti že takoj začutijo izboljšanje, olajšanje. Na predavanjima tudi bolj natančno razložimo praktičen način primene tiste energije oziroma tudi rešujemo različna vprašanja. Namreč ljudje se sprašujejo, zakaj glih jaz imam tumor, ali tista oseba revmo, ali tista ovo. Torej, vse to energetska medicina lahko pride do nivoja vzroka in to je ena od njenih pomembnih značilnosti. A po predavanju se lahko seveda, bodi si za individualno ali delavnico, lahko prijavijo, kje se učijo samo pomoči. Samo pomoči. Ja, torej svi imamo vse že po naravi znotraj sebe, ampak je zakrnelo. To črpalko, ne? Ja. Kako rečete vi? Ja, črpalke energetskih večjih je na telu, na podplatima, na dnu hrbtenice in samo je treba malo časa, da se pod strokovnim vodstvom to spet aktivira, da se sprijaznimo in da res potem sami lahko do konca življenja in zase poskrbimo, a seveda tudi za bližnje. In tudi za bližnje. Se pravi, dr. Landre Petr, vi pravzaprav že na dogodku, kako bi rekli, da ste kakor nek pol transformator ali kako? Ali predvajam, kot en cel. Prevajalec. Oziroma kot punilec. Mi smo kot en mobitel, imamo baterije življenjske sa omejenim kapacitetom. In ko se nama baterije izčrpajo, izpraznijo, vzamemo punilec, se ga povežemo potem na tisto električno centralu. Enako energoterapeut je kot posrednik, punilec med klientom in centralom tiste zemaljske energije v zemlji, ampak na delavnici se učimo tudi brez kakršnakoli posrednega sami, kar direktno se priklopiti kjerkoli in kadarkoli. Torej 11., 13. in 15. 11. v Ljubljani, 13. v Mariboru ter znova 15. v Ljubljani načrtujete ta brezplačna predavanja. Ampak dr. Landre Petr, bi lahko rekli, da smo odzemljeni in s primankljajem energije, kot ste sami rekli, vzrokov je verjetno veliko, kajti ta sodoben način življenja nam je prinesel kar nekaj izzivov. Babice in dedeki, ki so še živeli usklajeno z naravo, torej ni bilo elektrike, ni bilo spleta, ni bilo letala, ko je prišla zima, niso imeli kaj drugo početi kot počivati. Takrat je spontana obnova energije zadoščala, ampak danes je nenehno prehitro in preintenzivno življenje prineslo primanjkljaj in se je res potrebno dodatno nadomeščati s energijom in že 10-15 minut zelo enostavnih vaja za pridobivanje energije iz zemlje zadošče, da se nama baterije okrepijo. Brez farmakoloških pripravkov? Seveda, seveda. Ljudi kar težko verjamejo, da se lahko na eni delavnici se ti toliko življenje spremeni in da potem je samo še boljše, a samo 10-15 minut na dan že zadošča, dobesedno kot bi imeli eno energetsko kosilo. Zanimivo, dobro ste to povedali. Energetsko kosilo, čeprav ob 18. bo, a ne, večerja. Večerja. Ja. Ja, da se lažje gre spat, kajti žal brez življenjske energije tudi se ne zmoremo pravilno sprostiti in odmoriti in prav učinek adrenalina in tistih poživila je, da tudi takrat, ko se bi mi rada sprostili in okrepili, ne zmoremo, nas vedno držijo po konci ali je slaba kvaliteta spanca, tako da energije tudi rabimo za krepko spanje, a žal tudi i za dobro umiranje. Dejansko ves čas in celo življenje. Ja. Lahko pridejo tudi ljudje z kakšnimi gibalnimi ovirami, na vozičkih in podobno? Ja, vedno se lahko tiste vaje prilagodijo, odvisno od osebe do osebe, a ne nazadnje, kot sem že prej omenila, lahko družinski člen, če sebe posreduje energijo, če imamo res tistega invalida, ki se sploh ne more micati,
ampak na predavanju res lahko vsak pride, kajti vsi rabimo energijo, tudi za spočetje, tudi za rojstvo, tudi za odraščanje in živetje. Všeč mi je, ker učitelj ljudi, kot zdravnica učitelj ljudi, kako pomagajo samemu sebi. Vemo, da ogromno ljudi enostavno odgovorno za lastno zdravje preda svojemu zdravniku in naj se on ukvarja s tem, pa piše recepte po pregledu. Ja, žal, to je lastna odgovornost in svako živo bitje ima pravico do svobodne izbire. Tudi uradna medicina nije ne slaba, ne dobra, če vemo na pravi način jo izkoriščati. Torej, seveda začasno, dokler delamo na globnjim vzrocima težava, je vedno vse prav, ampak dolgoročno vemo, da tiste zdravila žal škodijo. Se pravi, ni najboljša izbira, energija je tista, ki jo dejansko potrebujemo. Ali bi ljudem, ki jih to zanima in mogoče bodo celo prišli, ali 11., 13., 15., je eden izmed načinov dober nasvet, zgolj mogoče sprehod, ne vem, po gozdu ali kaj podobnega? No, če smo v naravi direktno kar v stiku s zemljo, to vsaj za 20% nas okrepi. Ampak kaj, ko že jutri gremo nazaj v službo, v življenje, potem ni več toga. Tako da žal ne zadošča. Razen za kako psihično sproščanje, seveda, da malo zadihamo, procirkuliramo, fizična dejavnost ponavadi še dodatno nam jemlje življenjsko energijo in dokazilo je, da smo vedno potem sladko utrujeni. Tista utrujenost poruča telo, da bi ji trebalo zdaj še malo nadomestiti spet s novom energijom in če se naučimo vaje, po sprehodu se kar malo osvajamo, okrepimo nazaj in sve je odlično. In vse je dobro. Razmišljala sem veliko o vas tudi na mojem potovanju. Pravzaprav Barbara in Brennan, vaša učiteljica v Združenih državah, v Sloveniji ni tako zelo poznana, ampak sem bila sama v Združenih državah, sem v vsaki knjižnici našla njeno literaturo in vse stvari, ki jih dejansko počne, skratka, presenetilo me je, kako razširjeno je to tam, čez lužo. Ja. Ona že res dolgo časa deluje in nazadnje je začela kot mlada asistentka, sicer fizičarka v laboratoriju Manase, ki so raziskovali ljudsko energijo. Seveda sem v stik prišla i s njenim učiteljima u Ameriki in tudi na Havajima, če smo se že prej pogovarjali, se glih lahko čuti tista surova energija iz zemlje, tako da evo pri nas vedno kaj malo zamuja, ampak res tudi jaz prihajam že par let in že imam marsikaterega klijenta kot preporočilo od tistih, ki so že bili in jim se v praksi pozna, da to res deluje. In to je na koncu dneva najbolj pomembno. Ja. Najlepša hvala, dr. Suzana Landrepet je bila danes v naši družbi in bistveno vprašanje, ki si ga torej moramo vsi zastaviti, ne enkrat v življenju, temveč vsak dan je, kako lahko pomagam sebi, da bom živel boljše, da se bom boljše počutil, da bom bolj zdrav, da bom boljši zemljan na temo lepemu planetu Zemlja.